doživetja narave. Zanimivosti nočnega, neba. Prav lep večerni pozdrav, spoštovani poslušalci, dragi zvezdoljubi profesor Boris Kam. Še zadnjič letos se srečujemo v naši oddaji Zanimivosti nočnega neba. Pozdravljeni. Dober večer. Danes se bomo lotili spet mrka 8. aprila v Združenih državah Amerike, kajti imamo gosta, ki je že veliko mrka opazoval, in to je dr. Mitja Rusina. In z njim se bomo pogovarjali o mrkih in kaj mu pomenijo opazovanje teh lepih dogodkov v naravi. Ja, letos smo se kar večkrat zadržali pri soncu in mislim, da je tudi razlog pravi, kajti letos je sonce kar dejavno, če lahko tako rečemo, aktivno. Ja. Zelo aktivno je, ja. Ne bomo pa pozabili, pa kar zdajle v začetku oddaje povejmo, na dogodke, ki se bodo odvili na nebu čez približno teden dni. Vrhunec Geminidov se bliža. Tako je, 14. decembra, v drugo uro bo jo utrinki spet aktivni, to so Geminidi. Nekako 120 meteorjev na uro naj bi bilo, vendar letos bomo imeli težave, ker bo polna luna. Najmočnejše se bo seveda videli, najbolje je po polno oči in se ozreti proti vzvezju dvojčkov. In potem ustrajati v mrzli noči, ker je pač december. Ja. Veliko sreče. Boste opazovali? Ja, upam. Samo je še vprašanje vremena, kot vedno, in pa kam jet. Torej, pozorni opazovalci bodo našli svojo luknjo časa in seveda v nebu, da bodo lahko ta prizor opazovali, mi pa se bomo zdaj le potopili v zanimivo temo z zanimivim gostom. Ostanite v naši družbi. Naročite se na podcast oddaje. Storitev je brezplačna. Spoštovani, v studiju lepo pozdravljam našega gosta. Z nami je zaslužni profesor fizike, dr. Mitja Rusina. Dobrodošli. Me zelo veseli, da bom lahko malo izrazil še drugim svoje veselje na tem, ko smo gledali sončni mrk. Ja, prav v sončnih mrkih bo tekla beseda, tudi zelo priljubljena tema našega avtorja oddaje Zanimivosti nočnega neba. Profesor Boris, kje sta se z našim gostom, dr. Mitjo Rusina, spoznala? Ja, najbolj smo se spoznali v bistvu, ko smo bili na Kitajskem, je bil dr. Rusina z nami. In ker je že opazoval več mrkov in jih lahko med seboj primerja, da pove svoje doživetja, in ker je seveda fizik, bo nas še poglobil. Samo menimo, gospod dr. Rusina je opazoval mrke v Turčiji, Kitajskem, Združenih državah Amerike, dvakrat, pa še seveda takrat, ko je bil v Sloveniji, mrk je ga opazoval. Tako, da nam bo lahko povedal marsikakšno zanimivost še iz drugega zornega kota in morda nas navdušil, da bomo v bodoče še do drug šel ali v Španijo ali pa potem v Egipt, ko bo v Egiptu dolg mrk 6 minut. Ja, tako, zdaj vemo, kako se poznata, zdaj pa kar vstopimo, če sta zato, v našo temo. Mogoče začnemo kar z geometrijo sončevega mrka. Bomo govorili kar o popolnem sončevem mrku? Ja, seveda, ker da obnovimo znanje, bi rekel za naše prijatelje, poslušalce, kako nastane sončni mrk, sončev mrk, kakorkoli že, kakšni so, kolikrat se pojavlja in tako naprej, nam bo profesor razložil. Ja, sončni mrk nastane, ko luna prekrije sonce. Po naključju ima luna približno isto navidezno velikost kot sonce, saj je 400-krat manjša, ampak tudi 400-krat bližji. Ker je zemlja in luna se gibljata po krogu, ne gibljata po krogu, ampak po elipsi, je navidezna velikost tako sonca kot lune včasih večja, včasih pa mal manjša. Tako da včasih zaradi tega
je prekrivanje bolj popolno, vidimo popolni sončni mrk, kadar je pa manj popolno prekrivanje, je pa samo obročasti mrk. Seveda nastane to prekrivanje vedno samo lahko ob mlaju, ker takrat je luna med, gleda v sonce, pa kaže hrbet proti zemlji. Ampak zdaj je lih te dni, smo krok mlaja, a bomo videli sončev mrk? Ja, to bi že mali Janezek prašil, ja, zakaj pa ni sončni mrk potem vsakič, kadar je mlaj. Zemlja kroži po elipsi v ravnini, ki jo imenujemo ekliptika, luna kroži približno po isti ravnini, ampak ne čist isti. Za ne 5 stopinj nagnjeni ravnini kroži luna po svoji elipsi. In kadar se presekata te dve ravnini, takrat je luna praktično lahko v isti črti, kakor zemlja sonce, pa vidimo mrk. Medtem, ko kadar je pa bolj stran za tisti par stopinj ali pa 5 stopinj, pa mrka ni. To se pravi, večina mrkov se zgreši, tudi kadar je mlaj. Ja, morda mi dva pa še kakšen drug potujemo po svetu, da lovimo mrk tistih par minut. Zakaj na različnih krajih mrk se pojavi, zakaj ga ne moramo zmeram iz Slovenije gledati, da ne bilo treba potvati po svetu? Ja, tako je. Lunina senca, ki pada na zemljo, je razmeroma majhna. Ma premer, recimo, 200 kilometrov, tako da je ta pas, po katerem gre senca čez zemljo, je širok samo ne 200 kilometrov in preide znaten del zemlje lahko, ampak samo v tem oskem pasu. In kadar tisti, ki so v tistem pasu noter, imajo srečo, da vidijo mrk, na robu se vidi samo delni mrk, bolj daleč stran pa ni, ker je pač lunina senca na zemlji toliko majhna, da pokrije samo določeno območje. Tako, nikoli se ne zgodi, da bi pokrila senca celotno površino zemlje. Ja, za razliko od zemlje, ki pa pokrije celotno luno, tako. Ker je zemlja večja od lune, pa zemljina senca pri luninih mrkih lahko pokrije pa celotno luno, tako da vidimo dosti krat po celem svetu lahko isti lunin mrk. Zanimivosti nočnega neba. Preden zapustimo geometrijo mrka, morda bo naše poslušalce zanimalo, koliko mrkov lahko vidimo na leto, ali lahko vsako leto vidimo mrke ali ne. Kako je pa s tem? Ja, navidezna velikost sonca je lahko majhna, kadar je zemlja bolj stran od sonca na svoji eliptični poti, pa velikost lune velika, takrat so mrki dolgi, največ 11 minut lahko traja. Kadar je pa navidezna velikost sonca velika, kadar smo blizu sonca, pa je recimo luna malo bolj stran, pa traja popolni mrk lahko kratko, ali pa dobimo samo obročasti mrk. Kadar pa ta senca zgreši zemljo, večinoma na tiru, eliptičnem tiru lune, ki je nagnen za omenjenih 5 stopinj, je luna predaleč strano črte zemlja sonce, takrat pa mrka pač ni. V 21. stoletju pričakujemo približno 70 popolnih, 70 obročastih in 70 delnih mrkov. To se pravi 210 mrkov v 100 letih, torej je dobre 2 mrka na leto. Od tega je bo v poprečju 3/4 mrka popolnega, 3/4 obročastega, 3/4 delnega. Tako da namesto 12 mrkov, kolikor je mlajo, vidimo samo tipično 2 mrka na leto.
In tudi, kje bo šel ta mrk čez, je odvisno, ali je Luna na svojem tiru mal bolj severno ali mal bolj južno na Zemlji, tako da lahko mrk bolj gre čez bolj severno področje Zemlje ali pa bolj južno, tudi ob katerem, kako je Zemlja takrat zasukana proti Luni ali takrat proti Luni zasukana Amerika ali Evropa, je odvisno, kje bo potem mrk bolj na vzhodu ali pa na zahodu. No, zdaj vemo geometrijo podrobnosti. Zdaj nam pa razložite vaše veselje, zakaj ste odšli, gospod profesor, v Ameriko opazovati ta popoln sončni mrk. Če nam razložite vaše popotovanje o mrku v Ameriki 8. aprila letos. Ja. Odkot pravzaprav to navdušenje teoretičnemu fiziku nad sončnimi mrki? Ja, rad opazujem naravo, pa ne bojo to rožice, lepe panorame hribov, sončni zahodi, posebno sem velik ljubitelj lepih sončnih zahodov in me je potem navdušila priložnost že prvič, ko smo šli gledati sončni mrk na mejo Slovenije-Avstrije, smo šli malo čez v Avstrijo. Sem bil tako navdušen takrat, da gremo, sem kar najel avtobus pri primerni agenciji in sem dal naredil reklamo in je bil avtobus takoj pohon, da smo šli gledati mrk. In je bilo tako, tist prijetno vzdušje, navdušenje, še pojača naravni pojav. Ker že naravni pojav je čudovit, ko imaš bleščeče sonce, pa ga pokrije luna in naenkrat vidiš sonce vsej svoje lepoti z korono, z baklami, pa tistim, ko se zablesti prstan, ko se zgine, pa ko se pokaže potem svetloba sonca. Tako da poleg družabnosti in navdušenja sopotnikov, ki skupaj uživamo tak mrk, je še odziv narave. Tam, ko smo bili recimo v Avstriji, so štorkle zmedeno letale sem pa tja. V Turčik smo bili, so se rože zaprle. Vidiš odziv narave, veter potegne in mraz potegne. Ves ta odziv narave naredi potem še veličasten okvir temu naravnemu pojavu. Kako pa je bilo potem v Ameriki, ne je bilo vprašanje? Ja, to veselo igro v Ameriki, kako je bilo, ste ujeli mrke, kakor vemo, smo imeli težave eni in drugi z vremenom, no, pa nam to razložite, kako ste ujeli mrke. Problem je bil, kam jeti, da bomo ujeli jasnino. Napoved je bila slaba. Menj kot pol upanja, da bo jasno, ne bo ob ta pravem času na ta pravem kraju. Že svoj čas smo razmišljali najprej v Mehiki, sam v Mehiki je bilo kup ovir, ni bilo praktično. Prazniki, težave bi bile s hoteli, vse sort. Tako da smo se potem Zorko Vičar, ki nas je vodil strokovno, se odločil potem za Teksas in smo potem zelo dobro z agencijo Trud potovali, nas je bilo 30, dva mini, manjša avtobusa in smo šli potem najprej prvi dan v Teksasu, v Houstonu, smo šli gledati seveda vesoljski center. Bom še potem nekaj povedal tem. Medtem, ko drugi dan je bil pa potem lov na jasnino. Bilo treba malo poštudirati vreme, kako se giblje oblaki, pa to, kako bomo ujeli jasnino, ker večji del neba je bil oblačen. In smo pravo smer izbrali in zasledovali, koliko daleč se ćemo pelati, kje se ustavimo pa ustalimo. Pa smo ujeli. Ja, kdaj ste pa mogli štartati zjutraj? Če se jaz dobro spomnim, je kolega Rasto, ki je tudi bil z vami, ja, da ste mogli narediti 300 kilometrov, da ste ujeli jasnino. Ja, tam smo nekje blizu Houstona smo prespali, ne, in smo potem morali kar zgodi. Ampak se ne spomnim kdaj, ker smo bili tako navdušeni, nam je bilo vseeno. A je bilo tam, kako so sploh doživeli ta, so se ljudje navdušeni bili, je bilo breku tako, kakor na kakšnem nogometnem igrišču, ko zadenejo gol. Ja, je bila napetost. A bomo ujeli ali ne bomo ujeli jasnino? Ja.
Negotovost, ne? Ja, negotovost, oziroma tista napeta pričakovanja. Sej bomo, sej bomo. In je uspelo. Je uspelo. No, ker ste bili že na velikih mrkih ali pa velik mrko ste obiskali, kakšna je razlika, kakšna različna doživetje v Turčiji ali pa recimo, ko ste v Slovenijo pozvali, pa zdaj dvakrat ste bili pa v Ameriki. Ja, ena zanimivost je itak povezana s tem, da se podobni mrki pojavljajo vsakih 18 let, 10 dni pa 8 ur. Teh 8 ur gor ali dol bi rekla, ampak je kritičnih, ker 8 ur pomeni, da je mrk za tretjino zemljskega obsega drugot. Če je bil teprej v Turčiji, je bil potem čez 18 let v Ameriki, blizu narodnih parkov smo bili. Tako da smo bili recimo leta 99 smo bili v Avstriji, potem smo bili leta 17 blizu narodnih parkov, 18 let zatem, skoraj natančno 18 let, 10 dni pa 8 ur razlike obakrat avgusta. Zanimivo. 10 dni in 8 ur se ponavlja. To se ponavlja in ta drugi se je spet in oba mrka sta bila podobna, oba sta imela 2 minuti trajanja. Ta druga dvojica, ki smo bili, je bila pa Turčija 2006, pa Teksas 2024, spet 18 let, 10 dni pa 8 ur razlike med obem. Zato je bil tu en v Turčiji, drug pa v Teksasu. In tudi podobna dolžina mrkov? Tudi 4 minute. Tudi 4 minute. To je malce več, ja. Ja. So bodo podobni. Medtem, ko ohladitev, ki je tudi značilna za mrk, ni bila od tega odvisna, ampak od raznih drugih okoliščin. Zanimivo je, da je, če je višja temperatura bila pred mrkom, je bila ohladitev večja, kar razumljivo, takrat, ko zemlje ne obseva tistega področja zlasti, ne obseva sonce, se pač ohlaja in če je bilo prej topleje, potem toplotni tok, ki odhaja po Štefanem zakonu, sodeč, večji, če je večja temperatura, tako da več toplote zgubi. Tako da je bila recimo v Avstriji, je bila smo imeli takrat, ki je bil avgust 25 stopinj, se je ohladilo za 4 stopinje, v drugih državah leta 17 je bilo 26 stopinj, ravno tako avgusta seveda, se je za 6 stopinj ohladilo. Zanimivo pa v Turčiji, smo bili pa marca, je bilo pa bolj hladno, 18 stopinj, se pa, ker to ob morju, marca še hladno, morje ima veliko toplotno in mrazotvorno kapaciteto tudi. Boje, ja. Je bilo potem samo 18 stopinj, se pa sam za 2 stopinje ohladilo. Zanimivo je, da v Teksasu je bilo dosti topleje kot takrat v narodnih parkih leta 17. Je bilo 33 stopinj, pa se je tudi sam za dobrih 6 stopinj ohladilo. To pa zato, ker tam v narodnih parkih smo bili, je bilo zelo suho področje in suho vreme in potem v tem primeru dost dobro prevaja toploto ven, se bolj ohlaja. Medtem, ko v Teksasu je bilo nevihtno vreme, je bilo več vlage in vlaga pa zadržuje prevajanje toplote. Tako da kaj vse lahko fizik opazuje poleg sončevega mrka? So to vaši zapiski? Si to zabeležite, ko opazujete tudi temperaturo? Ti za temperature pa vlage pa vse to je pa posebej navdušen Zorko Vičar. Aha. On je to beležen, jaz sem od njega to preplonko. Ja, pa je imel tudi inštrumente sabo, ne? Ja. Tako, mislim. No, tudi pri nas, ki smo se sicer prilezili do Kanade, takrat 8. Ne, je tudi za 6 stopinj padla temperatura, ne? Tako. Prav tako, ja. Ja. Zanimivo. No, zanimivo bilo vprašanje, gospod profesor, ja, hodite po mrki, zakaj pa ne bi se doma lepo usedli v kavč, pa pogledali preko televizije, ker zdaj so prenosi od nas, pa najrazličnejše internetne strani direktno prenašajo mrke, ne bi bilo težav z iskanjem jasnine. Zakaj morate doživeti? Prvič, podrobnosti, ki jih boljši vidiš
pri takih profesionalnih prenosih. Si lahko gledaš naknadno, v kavču lepo naknadno, pa vidiš še potem kakšne podrobnosti. Medtem, ko doživetje osebno, čustveno, doživetje je pa uživo. In kot sem že prej rekel, pojačano z navdušenjem sopotnikov in z odzivi narave okrog sebe, ko to gledaš. Tega pa ni pri prenosih. Ne. Spremljate zanimivosti nočnega neba. Današnji gost je zaslužni profesor fizike v pokoju, dr. Mitja Rosina, profesor Boris Kam. A morda tudi sleditelj luninim mrkom? Ja, lunine mrke grem rad gledati. Imam že to se vidi tudi z Ljubljane. Imam že lokacijo, če pozno zvečer, desetih zvečer grem na Ljubljanski grad, proti smeri proti Golovcu ni preveč luči, ki bi motle. Če pa z petih zjutri, grem pa tam nekaj na Trubarjevi, se najdem vogal, ker ni luči pa nizke strehe, da se dobro vidi. Imam že lokacije, najdete, ne. Skor, ni predaleč. To kar čez pižamo hlače potegnem pa terčem. In to, kar me zabava, je, da potem sam ocenjujem, kakšna je svetlost lune. Gledam zidove, pa koliko so osvetljeni, pa na kakršen koli improviziran način ocenim, koliko so kakšni zidovi, pa kaj svetlo v primerjavi z svetlostjo lune in sem ponad kar pravilno. A res? Glede na to, kako je mrk poln, oziroma kako pokritosno? Koliko je mrk lena še vidna, taka rjava je, ampak sploh ni temna. Je bistveno bolj temna, kot kadar je osvetljena, ampak sploh ni tema, se jo še vedno prav lepo vidi. To je zaradi zemljskega ozračja. Če bi zemlja ne imela ozračja, bi bila luna ob mrku čiščrna. Se pravi, je ne bi videli? Ne bi videli nič. Samo videli, da se tam zvezd sadi ne vidi. Medtem, ko tako pa se lomi svetloba na zemljskem ozračju. In tukaj spet eno naključje, da je goriščna razdalja zemljskega ozračja kot nekakšne leče, ki lomi svetlobo od sonca, približno taka, kot je razdalja do lune. In zato tega je luna dost bolj osvetljena, tudi kadar je mrknjena, kot bi sicer pričakvali. To je kar nekaj takih naključij v narekovajih. Ja, so naključje, ali ne? To pa ne vemo. Lahko pa rečemo, ne, ker točno vemo, na primer, ne, napovedujemo lahko, kje bo sončen mrk, če govorimo o tem, pa točne ure, torej obstojajo zakonitosti v vesolju oziroma v naravi in ni nič kar slučajen, a ne? To lahko bi rekli, da je stvarstvo smotrno urejeno. Zdaj pa, gospod profesor, se bi lotili zanimive teme. Obiskali ste v tem, ko ste bili zadnji krat v Združenih državah Amerike, znameniti detektor gravitacijskih valov LIGO. Ja. Ja. In zdaj seveda najprej bi morda našim poslušalcem razložili, kaj so gravitacijski valovi, zakaj nastanejo, da se jih odkrili in potem pokomentirali v bistvega zanimivega in enkratnega centra LIGO v Združenih državah Amerike. Ja, po Einsteinovi splošni relativnostni teoriji občutimo težnost zaradi zakrivljenosti prostora, ki ga krivijo mase. Prostor torej je materialen, tako kot snov, ni nekaj abstraktnega. In ta prostor je sposoben tudi valovanja, se krči in razteguje. Za opazen učinek je potreben kakšen divji vesoljski dogodek, da se krčenja pa raztegovanja prostora lahko opazijo. In predvidevali so to teoretično kot posledico Einsteinove teorije, ampak prvič, da so ga res to valovanje
raztezanja pa krčenje prostora opazili, je bilo šele leta 2015, ko je bila oprema detektorji za dost kvalitetno lahko postavljeni. Zato so pol 2017 so Weiss, Berish pa Thorn dobili Nobelovo nagrado za to meritev. Zanimivo bi pripomnil, da že 1993 je bila Nobelova nagrada za predvidevanje gravitacijskih valov, ker so opazovali, da se upočasnjuje ta dva pulzarja, ki krošta drug okoli drugega, in je bila pol hipoteza, da se zato upočasnjuje ta, ker zgubljata energijo z gravitacijskimi valovi. Tako da je to bila že korajža. In, ampak zares so pa potem dokazali, ne? Ja, z preizkusom. Ne? Ja. Ta detektor LIGO, Laser Interferometer Gravitational Observatory, je v Luzijani, uh-huh. 100 km severno od New Orleansa in ima dva kraka dolga 4 km pod pravim kotom, tako da se recimo, ko pride gravitacijski val, v enem prostor malo krči, v drugem se pa malo razteguje in potem laserski žark, ki gre, se razcepi po obeh krakih sem pa tja, se potem v enem mal daljšo pot, po enem pa mal krajšo pot. Uh-huh. Normalno sta tako zjustirana, da se ravno uničta, da se ravno hribi pa padejo v dolino, da ni nobenega signala. Kadar se pa en mal skrči in pa mal raztegne, pa pride do konstruktivne interference, se laserska žarka se štejeta in dobimo potem signal. Sam učinek je zelo majhen, to, ko so opazovali, je bil raztezek celega tega 4-kilometrskega kraka detektorja, po katerem je potoval sem pa tja laserski žarek, samo 10 na minus 18 metra. To je tisočinka, tisočinka velikosti protona ali pa neutrona, to se pravi, da je res zelo majhen. No, učinek so malo pojačali, da so zrcali, poslali ta žarek še 280-krat sem pa tja po kraku, tako da je bilo na mesto 4 km bilo tako, kot da bi bil kilometer dolg. Ampak še vseeno 4-kilometrski prostor, ne? Ja, to je veliko več kot v CERNu. Ja, 4-kilometrski prostor se je raztegnil samo za 10 na minus 18 metra. In so to opazili, To je res velik dosežek. Vse so morali imeti odličen vakum, da ni motu. Je bilo dober teren, da se ni nič treslo. Kar nekaj stvari, ja. Ja, veliko stvari. Tudi žvali, ki roko skačejo ptiči, ki kljuvajo gor, pa to vsem na te cevi, v kateri gre laserski žark, vse take motnjave v naravi lahko težave delajo. Ta cev še vedno stoji tam, ne? Seveda, to čakajo, to jih zdaj, te bo ta prvi, zdaj pa jih imajo že kar nekaj teh dogodkov, ker prihajajo te gravitacijski valovi iz raznih koncev vesolja. Zanimivo je, odkot prihajajo. Ja. To je zanimivo vprašanje. Ja, zato so pa postavili več ligotov. Že v Ameriki imajo dva taka ligota, eden je tukaj v Livingstonu v Luzijani, eden je pa gor na severu v Hanfordu. To je tako kot, če poslušaš z ušesi, če z dveh strani dobi signal, imaš občutek, odkot je prišel. To je z dveh strani, če gledajo, že vidijo smer v ravnini. Pa še preverba je, če obeh pride signal, pomeni, da je bo ta prav, če pa samo enem pride, je pa kakšna druga motnja lahko bila. So postavili tudi že v Italiji z imenom Virgo, pa na Japonskem, kam joka gravitacijski detektor, tako da zdaj so že 4, mogoče še kakšenega gradijo, tako planirajo pa en velik detektor gravitacijskih vesolj z imenom LISA, ki bi bil pa v vesolju, 3 sateliti v trikotniku, tako da bi bili kraki, ne bi bili 4 km, ampak več 1000 km. Ampak povezani med seboj? Ne, samo signal. Samo signal, tako. Ja. Kako je bil pa vzdušje, ko ste stopili v ta center, so vas vodili? Ja, vodo nas
je odličen vodja. On, Kacman, skrbi za pedagoško plat tega centra, ker tam si ogledaš marsikaj, na panelih je marsikaj tako razloženo, ampak on tako uživo, nazorno pedagoško predstavi, tudi za laike razumljivo, kako loviš valovanje in kako ga dojemaš, tako da je nas prav lušno vodo in dajo pedagoške zglede, tako za spodbudo, da še mi se potrudimo doma pedagoško razložiti. Pojavlja se vprašanje, zakaj je smisel iskati gravitacijske valove, kaj v vsakdanjem življenju to pomeni? Ja, zaenkrat še ne vem, kaj bo to lahko pomenilo. Prineslo. Ne? Prineslo, ampak to je novo okno za gledanje v vesolje. Najprej smo gledali samo optično, pa že infrardeče, pa ultraviolčno, potem radijske valove, so odkrili pulzarje in spoznali vsodo zvezd, neutronske zvezde. In to pa nam kaže iz vesolja take mogočne dogodke, kot so trki črnih luken, trki neutronskih zvezd, vsake velike dogodke. Zanimivosti nočnega neba. No, ampak obiskali ste tudi strelišče za rakete v Houstonu. Kako je bilo pa tam? Ja, tam je najprej, se vidi, da je tak center, kjer res skrbijo za popularizacijo. So panoji razlage, modeli komandnih sob, pa vse tako, kar je bilo na teh ekspedicijah. Podobno kot v Houstonu, ko smo Johnsonov center obiskali. Tam je bilo prikazano, kako se pripravlja ekspedicija na Mars, kako so šli na Luno, pa to je bilo vse tako prikazano na modelih in panojih in tako naprej. Tako da res dojameš, kaj je. Medtem, ko tukaj je pa prav izstrelišče in največji vtis je pravzaprav napravljal, ko smo šli gledati še originalni raketoplan Atlantis. To je raketoplan, pravijo, pač vesoljska ladja za transport iz Zemlje v vesoljski center gor pa nazaj za večkratno rabo. Da je velikokrat letela gor pa dol, da tam počiva in je muzej, tako rekoč. In je užitek noter, da res vidiš, kako to zares zgleda. Da so vse te naprave, da so res iz kovine, pa elektronike, pa žic, pa vsega tega, tako rekoč iz mesa in krvi, da ni to nekaj abstraktnega, ko razmišljaš o vesoljskih ladjah. Koliko je pa prostora v njem? Ja, nam se je zdel kar zelo velik. Ja, kar zelo velik se nam je zdel, ja. In je, to so razne vesoljske odprave, so obiskali, vodili ljudi gor pa dol, tudi ruski Mir, pa ISS, International Space Station, potem so razne sonde pa satelite gor dobavljali v vesolje. Najbolj znan imeniten dosežek je bil, ko so servisirali teleskop Hubble. Teleskop Hubble je bil že skoraj odpisan in je že takrat presegel pričakovano dobo, pa so ga tako dobro servisirali, da mislim, da še danes deluje. Je še vedno, ja. V pogonu, ja. Ja. In daje še nekatere komplementarne podatke k novejšim teleskopom. Oddaja vam je na voljo tudi v obliki podcasta. Naročite se nanj v svoji aplikaciji. Storitev je brezplačna. Radio Ognjišče.
Spremljate doživetje narave, zanimivosti nočnega neba. Naš današnji gost je teoretični fizik, profesor dr. Mitja Rosina. Gospod profesor, ukvarjali ste se s teoretično fiziko in nam prosim, da razložite jedrske procese v Soncu, ker smo že v Soncu govorili, to bi bilo zanimivo malo ponoviti, kaj gori v njem. Ja, Sonce je pretežno sestavljeno iz goriva vodika. Ampak to ni zdaj kemično gorenje vodika, ki ga poznamo na Zemlji tudi kot zelo eksplozivno lahko, ampak jedrsko. 4 vodikova jedra se zlijajo v jedro helija in se sprosti veliko energije. To, na to, da se bo sprostila energija, že kaže energijska bilanca. Se je heli lažje od 4 vodikov ali pa od 2 protonov pa 2 nevtronov. Težava je pa v tem, da je heli iz 2 protonov, 2 nevtronov, to je, nevtronov pa kar tako na zalogo v Soncu ni, to se pravi, se morajo 2 protona spremeniti v nevtrona, da dobimo potem heli iz 2 protonov pa 2 nevtronov. To pa zmorejo samo tako imenovane šibke jedrske sile, in, ki so bolj šibke in zato bolj počasne, traja milijone ali pa milijarde let, predno se vodiki spremenijo v nevtrone, pa potem sprosti energija pri zlitju v heli. Ampak na Soncu se ne mudi. Še boljš, da gre to počas, da nam Sonce prehiter ne pogori. Ne pogori, no. Približno ocenjuje, da je staro 4 milijarde, red, nekje na polovici svoje. Na polovici, ja, zato ker gre ta reakcija, k sreč, dovolj počas. Na Zemlji pa ne moramo toliko čakati, zato so recimo fuzijski reaktori iz zlivanja deuterija pa tritija. To sta izotopa, deuterij ima poleg protona že nevtron zraven, tritij ima poleg protona celo 2 nevtrona že zraven. Deuterij najdemo v naravi, je bolj razrečen v morski vodi, recimo, v vodi, ampak ga je dovolj. Medtem ko tritij moramo pa še proizvajati, zato je zelo fajna reakcija, da se deuterij pa tritij to je 2 plus 3 je 5, se združita v heli 4, en nevtron pa ostane. In ta nevtron se pa potem uporablja za proizvodvo noga tritija. Nevtron potem razbije litij 6 v jih je pa 7 nevtron zraven pride, kar razbije v heli 4, ki je močno vezan in sprošča energijo, in tritij. Tako da iz litija potem pridobivamo tritij s tem, da izkoristimo odpadne nevtrone, bi temu rekel. In to tudi v praksi poteka, tako da tritij pridobivamo na ta način. Ja, največ. In pa še kakšne druge reakcije, ampak to je glavno. Jaz se bojim, da se bojo skregali, ker litij hoče obeti pa tisti, ki delajo električne avtomobile za baterije. In mi ga pa potrebujemo za tritij, to je pa težava. Mi ga pa potrebujemo za fuzijo. Ja. No, imamo tukaj eno tako nasprotje. Ampak za električne avtomobile potrebujemo tudi elektriko, ne? Ja, ampak zdaj že razvijajo tudi natrijeve baterije, tako da ki natrijeve pa kolikor več, ne? Zdaj je pa natrijev klorid v morju. Zanimivo je, da je v sredici Sonca je temperatura kakšnih 15 milijonov stopinj, zato da so protoni dovolj hitri, da se strki sploh lahko spreminjajo v nevtrone. Na površini je pa samo 5500 stopinj, tako da je glavnina energije, ki potem odhaja Sonce, je v vidnem ali pa infrardečem. Tako da sijaj sončece je na vrh iz 5000 stopinj, ni iz globine 15 milijonov stopinj. Vmes je pa prevajanje toplote iz tistega notrne vroče sredice, gre najprej malo sevanjem, pa gre pa z konvekcijo, se mešajo plasti Sonca gor pa dol, in pa še magnetno polje je zraven. Ta magnetohidrodinamika, ki to regulira, je zelo komplicirana in pride do zelo turbulentnih pojavov zaradi tega. Pridejo potem področja, kjer je manj prevajanja skozi, in to vidimo potem kot sončne pege.
Zanimiva je pa regularnost, da se na 11 let ponavljajo obdobja z večjim številom pa manjšim številom pektus, prav z večjo aktivnostjo sonca, ki se pozna tudi na sončnem vetru pa na žarkih, ki jih nam pridejo, pa obdobja, ko je malo teh pek in manjša aktivnost. To je, ne vem, koliko je to že podrobno razumljeno, samo zapažena pa je regularnost. Ja, in zdaj smo nekako v tistem višku tega obdobja. Dobja, ja. Morda bi bilo dobro povedati, da pege, ne, imajo temperaturo, te črne pege, ki jih lahko opazujemo, približno za 1000 kelvinov stopinj manjšo temperaturo kot okolica, zato izgleda kot črne pege. Torej, zdaj je sonce dosti aktivno, seveda ga lahko vsak opazujem, vendar je treba zmeraj paziti, da imamo filtre, da ne bi kdo direktno gledal v sonce. Zanimivosti nočnega neba. Zdaj pa bi profesor nam povedal še kakšno zanimivost ali pa legendo o sončnih mrkih. Pogovarjala sva se in ste omenili, da imate par zanimivih recimo legend ali pa zgodb o mrkih, pa začnimo. Ja, iz zapiskov so videli, da so Kitajci že leta -2697 zabeležili sončni mrk. Zdaj, da so stari narodi zelo resno imali sončne mrke, strah o spoštovanju pred Božjo jezo, pa tudi kot merila za dogajanje v naravi in tako naprej. Tako da je dosti zapiskov in se da na nek način tudi rekonstruirati koledar, kdaj se je zgodilo. In ker da znamo danes zračunati, mrki so dosti natančni, kdaj so bili mrki v preteklosti, lahko preverimo, ali so te zapiski verodostojni in tekom omenil so verodostojni zapiski. Zdaj, zgodbe ob njih so lahko malo legende, ampak nekaj je vedno tudi na tem. Ne? V delih, ki pripisujejo Konfucijo, je rečeno, da sta kitajska dvorna astronoma Ho in Hi plačala z glavo, ker nista napovedala sončnega mrka. Vendar nista to opazovanje neba takrat zelo resno vzela, pa je sta se ga celo napila, to so se dodatne zgodbe. To je bilo leta -2137, tako daleč nazaj. Ampak zapiski so očitno že takrat bili, ker so to astronomi resno zapisovali. Najbolj zanimiv tak zgodovinski mrk je bil pa leta -585, ko so se spopadli Medici pa Lidici ob reki Halis v Mali Aziji. Takrat smo bili na mrku v Turčiji, smo se tudi reko Halis ogledali. Tam delajo lepe spominke, take lepe lončene izdelke. Na mrk so pa že pozabili. No in nenadni sončni mrk je navdal oba sovražnika s tolšnim strahom, spoštovanjem, da sta pred Božjo jezo, da sta sklenila mir. In legenda pravi, da sta dala to zapečatila s poroko, en je dal sina, en pa hčer v zakon. Ampak dejstvo pa je, da so potem, da je Lidijska država še dolgo, še 100 let lahko ostala, jo niso premagali in zavzeli in je potem za časa kriza celo zavzela vsa grška mesta na malo azijski obali razmi leta. Pol je zanimivo, da s tem mrkom, da je Tales iz Mileta ta mrk napovedal.
Sam generali niso o tem nič vedeli, so mislili, da je to božja jeza. Razumeli njegove napovedi. Napovedi. So ignorirali tako reči, kar ni presenetljivo. On se je to naučil od babilonske astronomije. Ne? Kaldejci so že znali, sončni mrk so že znali napovedati mrkev naprej, ker so z mnogimi zapiski in opazovanji poznali med drugim tudi to periodo 18 let. Pravzaprav oni niso mogli 18 let, to pride samo vsake tretjič spet nazaj na isto mesto. Zapravo, pri njih je bila perioda pa 50 let, 54 let in to se pravi, da so stoletja dolgo beležili mrke. Tudi mrke niso bili zmer na istem kraju, bolj daleč severno pa daleč južno, to se pravi, da so imeli potem tudi internet, s katerim so zvedli, kje je kdaj kakšen mrk. Neverjetno, kako je bilo to organizirano. Astronomija takrat. Potem Lunin mrk 1504 pravi zgodba, da je rešil Kolumba pred gotovo smrtjo. Kolumb takrat ni v Ameriki obisko celine, samo na otokih je bil. No in domoroci so dobavljali jim hrano pa vodo. Pa so se pa naveličali, pravi zgodba. In niso hoteli več. So rekli, da vas imamo pa za dost. In bi ostali brez, ampak Kolumb je pa vedel, da bo mrk Lunin in ga je napovedal, je rekel, če ne daste nam hrane pa vode, vam bomo vzeli Luno. Najprej niso verjeli, pa je začel Kolumb Luno stranjevati. In pa so se postrašili in so obljubili, da bojo dali in jim je Luno vrnil. Zadeva zelo učinkovito delovala. Zdaj, razne take dogodki z mrkom so dost verodostojni, podrobnosti so pa lahko legende. Ja, in vi ste jih prav zbirali, jih zasledujete še zdaj? Ne, to nisem jaz nisem zbiral, to sem tudi precej preplonko. Ja, seveda. In najbolj zanimiva zgodba je pa v zvezi z Einsteinovo teorijo relativnosti, ker je napovedal, da zaradi zakrivljenega prostora se bojo izza sonca, žarki, zvest, ki so v smeri izza sonca, krivili. Zdaj že zaradi svoje energije, težnosti, itak se žarki so pričakovali, da se zakrivijo, ampak zaradi zakrivljenega prostora pa dvakrat toliko. In je bilo tudi, da je preveriti, a je zakrivljen prostor tukaj opazen zraven. In je to edina priložnost, je za sončni mrk bila takrat, ko je sonce ne moti, potem vidiš zvezde, ki bi morali biti za soncem, pa se potem odklonijo v stran in so šli jih gledati. In sicer najbolj uspešna je bila ekspedicija Eddingtona, ki je šel na otok Principe v afriški obali. Tudi tam so imeli razne težave, pa z vreme so se bali ali bo uspeli, pa so bili tudi tako uspešni. Ampak so bili uspešni. Ja. Neki slike bilo slabih, tako da so mu učitali Eddingtonu, da je stran vrgu slike, ki mu niso bile všeč za potrditev teorije. Ampak so potem pri naslednjih mrkih dejansko z bolj preciznimi slikami potrdili. Gospod profesor, hvala za vaše
prihod in zanimivo podajanje. Morda samo še pogled v prihodnost. Bote še kakšen mrk pozval? Ja, komaj čakam. No, v redu. V mislih imam Španijo 2026, pa Severno Afriko, kar kolo do Maroka, do Egipta 2027. Oboje je avgusta, bo vroče. Mogoče, če smem, še tole profesor Boris vedno izkoristi opazovanje mrka tudi za ogled dežele. Vi tudi radi potujete, si kaj še zraven, ko je mrka konec, pogledate? To je pa bistveno, ker to pojača celotne spomine potem na to. Celotno družabnost, ki smo bili, celotno vzdušje, ki smo delali, se pojača še z lepim potovanjem. To je nujno, to je vedno. Zlasti je to prav prišlo, ko smo bili na Kitajskem. Delni mrk smo še videli, pa je prišel pa črn oblak in smo imeli dvojni mrk za oblakom in za luno. Zanimivo. Tudi stiki z domačini, vi govorite kar nekaj jezikov, ne, so zanimivi. Ja, iskrena hvala, da ste se odzvali našemu vabilu. Tako in na naslednji sončni mrk. Ja, če druga ne, pa se srečamo, ko boste prišli iz Egipta. Španije. Španije, pa oziroma tam ste Tunizije, bomo videli, kje bote, pa bomo takrat naredili spet kakšno vdajo. Hvala lepa. Hvala. Doživetja narave. Zanimivosti nočnega neba. Hvala tudi vam, spoštovani poslušalci, ker ste bili z nami, torej 12. letošnja oddaja je pri koncu. Naj ob tem opozorimo še na lepo priložnost, ki bo ob zimskem solsticiju spet na observatoriju na Golovcu. Seveda je potrebno biti pravi čas ob tipkovnici in zaslonu, da si rezervirate svoje vstopnice. Sicer pa, profesor Boris Kam, hvala tudi vam, ker ste nas iz meseca v mesec peljali v zvezdno nebo. Dragi poslušalci, v adventu smo, danes je Miklavž, no in vam želimo prijetno in duhovno polno praznovanje Božiča in potem prijeten vstop v novo leto. Hvala lepa, iskreno to želimo tudi vam in vse dobro. Lahko noč. Zanimivosti nočnega neba. Oddaja vam je na voljo tudi v obliki podcasta. Naročite se nanj v svoji aplikaciji. Storitev je brezplačna. Radio Ognjišče.